ena super tekma za nami, smo zelo veseli, težko gostovanje. Sploh potem, s kakšne ekipo smo prišli, zelo oslabljeni. V sredo sem me škodal še nas pivot. Ampak, manj nas je, bolj trgamo, bolj grizamo za vse poškodovane sebe in mislim, da smo zasluženi prišli do zmage. Ta zmaga nam pomeni ogromno, ampak še zdaj v naslednjih dveh krogih ne bomo potrdili. Mi smo s tem nič naredili, smo pa zelo veseli. Gremo dalje. Ni šlo po naših načrtih. Čestitam gostujoči ekipi. To tekmo bomo mogli pozabiti in iti v novo tekmo po zmagi. Kako je kar naenkrat ekipa Siniša v zadnjih 5 minutah se tako vzdignila? To so seveda bile naše napake. Nismo zabili, obramba nam ni šla po načrtu. Žal, da je ekipa zmagala, čist zaslužila. Ali se je kaj samozavest dvignila po takratni zmagi na Dravo iz Ptuja? Seveda, zmagali smo, ampak smo pozabili. Kaj ti gremo v tekmo? Mislim, da zdaj v Krško gremo po novi točki.